Lepo pozdravljeni. Večina stavb in drugih objektov v novomeški občini je starejšega datuma in potrebujejo energetsko obnovo, ki pa zahteva veliko denarja. Stroški rabe energije in vzdrževanja naraščajo iz leta v leto, tako zaradi dražitve energentov kot dotrajanosti ogrevalnih sistemov. Zato je pomembno, da je mestni svet na seji sprejel odlok o javno-zasebnem partnerstvu pri energetski obnovi občinskih stavb. Zastareli sistemi so energetsko neučinkoviti in nezanesljivi. Pogodbeno zagotavljanje prihrankov rabe energije in pogodbena oskrba s toplotno energijo sta zato načina financiranja, ki postajata tako v tujini kot pri nas pomembna oblika zagotavljanja kapitala za financiranje energetskih naložb. Na podlagi tega akta se objavi razpis in potem se podeli koncesija storitev, kjer se zasebnik financira iz doseženih prihrankov. Torej, ni dodatnih obveznosti za mestno občino oziroma del prihrankov tudi sama občina pridobi. Koncesijo naj bi podelili za 15 let. Torej, mi bomo vključili vse bistvene stavbe, javne stavbe, mestno občino Novo mesto, trenutno jih na seznamu mislim, da 34 in te stavbe bojo predmet tega energetskega pogodbeništva. Macedoni pričakuje, da bodo v 3 do 4 letih obnovili najbolj težavne stavbe z vidika energetske porabe. Svetniki so imeli pri tej točki več pomislekov. Iz tega predloga odloka ni razvidno, saj meni ni razvidno, da se bo vlagalo tudi v povoje stav, ker je dolgoročni, vsekakor največji ukrep, ki lahko pripomore k trajnemu zmanjševanju energije. Kar se tiče pa načinu energetskih sanacij oziroma celostnosti energetske sanacije je pa za vsak način potrebno pri teh projektih, ki se bodo obravnavali, napraviti predhodne energetske preglede. Energetska posodobitev 34 objektov v mestni občini bi znašala skoraj 880 000 evrov, ki bi jih morala v celoti zagotoviti občina. Ob sklenitvi javno-zasebnega partnerstva po načelu energetskega pogodbeništva pa bi ta vložek zagotovil zasebni partner, ki bi med trajanjem partnerstva skrbel za energetsko upravljanje objektov. S tem pa tudi za izvajanje ukrepov in vzdrževanje vseh elementov naprav in opreme. Res lep praznik nogometa v Krškem je včerajšnjo krstno tekmo v prvi slovenski nogometni ligi pred 1900 gledalci, ki je z 1:0 premagal Celjane, komentiral predsednik domačega kluba Boštjan Blažinčič. Kljub vknjiženim 3 točkam ohranjajo hladne glave, saj se zavedajo svojega položaja, je dejal trener Tomaž Petrovič. Celjani so sicer v prvem polčasu zatresli mrežo Krškega, vendar je bil zaradi domnevno prepovedanega položaja gol razveljavljen. Krčani so dobili priložnost z 11 metrov v 62 minuti, ko je z bele točke zadel Enes Rujović. Igralec je ukrepil ekipo ob še 4 novih. Kljub temu Krško v načrtih sledi začrtani poti. Vemo, kam spadamo, vemo, kam nas si uvrščajo. Mi bomo poskušali delati naprej po svoje poti, bomo vsako tekmo poskušali uživati, vemo tudi, da nas čakajo težke tekme, tudi porazi, ampak važno je, da fantje dajo vse od sebe in s to skupaj s publiko neko zadovoljstvo športom. Krčani so se na igranje v prvi ligi dobro pripravili, zato jim psihični pritisk igre ni otežil. No, mogoče za kakšen procent, ampak veliko ne. S fanti se ogromno pogovarjamo, mislimo, da smo psihološko ogromno napredovali. To danes mislim, da bi ključno meni to, da smo mi v glavah zdržali vse na lete. Fantje živijo za to ekipo in tako da smo se tekom v bistvu veselili. Se tudi naprej veselimo. V klubu imajo na stadionu Matije Gubca solidne pogoje za delo. Sicer bi jim prav prišlo še kakšno rezervno travnato igrišče, a o tem kasneje, glede na dosežke in finančne možnosti, pravi predsednik kluba. Sam proračun v primerjavi z lanskim letom je približno 100 000 evrov višji, kot je bil lani, kar zadostuje za takšen način dela, ko smo si ga zdaj zastavili. To absolutno ni dovolj za nekšen še bistveno višji nivo. Ampak koliko se zavedamo pri igralskem kadru, kaj si lahko provočimo, tako tudi konc koncev na tem finančnem planu. Vemo, koliko se lahko stegnemo in mi v teh okvirjih bomo ravnali. Tudi novomeška Krka je podobno kot Krško na prvi tekmi sezone zmagala z 1:0 in sicer na gostovanju v Velenju. V Bratislavi se je končalo 58. mladinsko evropsko prvenstvo v namiznem tenisu, ki je bilo uspešno tudi za slovensko izbrano vrsto, saj je osvojila 2 kolajni.
16-letni Darko Jorgič, član namiznoteniškega kluba Krka, in Deni Kožulj sta bronu z ekipnega dela prvenstva dodala zlato v igri dvojic, sploh prvim za Slovenijo po 19 letih. S tem sta prišla do uspeha kariere. Meddržavna komisija za spremljanje izvajanja pogodbe o nuklearki se je po 5-letnem premoru sestala v Krškem v prostorih elektrarne. Dogovorili so se za rok za revizijo programa razgradnje. Hrvaška stran je šele na tem sestanku dobila uradno ponudbo za gradnjo skupnega odlagališča jedrskih odpadkov v Vrbini. Lastnika nuklearke, GEN in Hrvaško elektrogospodarstvo, ne glede na nedejavnost meddržavne komisije, zelo dobro sodelujeta glede vlaganju njeno posodobitev in podaljšanje obratovanja do leta 2043. V načrtu je gradnja objekta za suho skladiščenje izrabljenega goriva, ki je z varnostnega vidika boljše od sedanje hrambe elementov v bazenu. Prva faza novega skladišča v krogu elektrarne je ocenjena na 40 milijonov evrov. Gre za začasno skladišče, trajno v Vrbini pa v tej fazi ni predvideno za gorivom, ampak za nizko in srednje radioaktivne odpadke. Ob tem bi želel tudi povedati, da smo pravzaprav ob tej predstavitvi aktivnosti na našem odlagališču tukaj na Vrbini hrvaško stran povabili, da preuči torej možnosti njihovega sodelovanja pri tem projektu odlaganja na tej lokaciji. Ker gre za prvo uradno ponudbo, je potreben čas za njeno strokovno proučitev in na koncu za politično odločitev vsaj pol leta, je dejal vodja hrvaškega dela komisije, gospodarski minister. Mislim, da je 2016. odluka kada Hrvatska se mora odlučiti da li se pridružuje projektu u Sloveniji ili ima svoje rješenje. Čakanje na odgovor hrvaške strani ne bo vplivalo na načrtovan začetek gradnje odlagališča v letu 2017, je zagotovil minister Gašpršič. Kar se tiče naših načrtov, to ostaja, ne, ker mi moramo to tako ali tako zgraditi za naše potrebe. Ukolikor se bo pa pridružila še hrvaška stran, se pa zaradi torej, ekonomije obsega zadeva bistveno poceni tako za našo stran. Ocenjujemo pa, da bi bilo to lahko tudi finančno ugodno tudi za hrvaško stran, ukolikor se bo tako odločila. Bi morali za hrvaški del odpadkov v Krški občini iskati dodatno soglasje? Ne, mislim, da ne, glede na to, da je bilo takrat dano soglasje k državnem prostorskem načrtu za 4 silose, oziroma za 2 silosa plus možnost razširitve še za 2, torej je dovolj prostora za, ne samo za vse nizko in srednjo radioaktivne odpadke, ki nastajajo tokom obratovanja, pač pa tudi za vse odpadke, ki bodo nastali obr sami razgradni objekta. Obe državi za odlagališče zbirata namenski denar. V slovenskem skladu za razgradnjo je 184 milijonov evrov, v Hrvaškem pa 181 milijonov neračunajoč obresti. Letošnje poletje je res vroče, sploh v Vinici, kjer je eden vrhuncev večdnevnega dogajanja, ki ga prirejajo v športno-turističnem društvu Vinica, zagotovo izbor Miss Kolpe Kupe. Laskavi naziv je tokrat pripadel 18-letni črnomalki Loreni Klasnič. Lorena, ki svojo prihodnost vidi v frizarstvu, je najbolj navdušila žirijo in zmagala v konkurenciji 6 lepotic. Ful mi pomeni, smo ne znam opisati s besedami, res, nekaj novega za mene. Spoznala sem nove ljudi, zabavala sem se, super, res, neka nova dogodivščina. Vsi smo, bom rekel, lahko letos zelo zadovoljni, kot tudi sami ljudje, ki so se nam poslužili z obiskom, nam je služilo tudi vreme. Dejavnosti, ki so namenjene vsem starostnim skupinam, so se v sklopu poletja v Vinici začele odvijati že pred dobrim tednom. Z našim že zdaj četrtim tradicionalnim malonogovetnim turnirjem na odboj. Prejšnja nedelja smo imeli igre na Kolpi, včeraj se odvijal tretji mednarodni tamburaški večer. Največji uspeh festivala pa je v tem, da je združil prebivalce Vinice. Če pogledamo okoli, vsi fanti in dekleta, ki smo tu, delamo brezplačno, delamo za kraj. Kar bom rekel, nas povezuje v eno veliko družino. Smo dobri prijatelji in s takim prijateljstvom ostajamo še naprej. Viniško poletje so po vroči zabavi sklenili zabavnim programom in dejavnostmi na kopališču.
Med prebivalci Male Loke pri Trebnjem je završalo. Na robu vasi je nekaj desetletij prebivala romska družina, ki jih je vse skozi ustrahovala, fizično napadala in kradla, izpostavljajo krajani. Zdaj pa naj bi občina Trebnje to družino naselila v tamkajšnje socialno stanovanje. Krajani se bojijo, da se bodo ponovila dolga leta nasilja. Težava ni v etnični pripadnosti družine, ampak v njeni kriminalni preteklosti, pravijo krajani, ki se družine tako zelo bojijo, da si nihče izmed njih ni upal pred kamero. Hodili so po vase, izzivali, streljanje. Je tudi bilo psihično dejansko, ker je, se ljudje so se bali, zmano vred. Nikoli ne veš, če bo tudi kakšna krogla poletela v nas. Ko je sin ubil svojega očeta, se je družina razkropila, nasilje pa se je začelo stopnjevati, ko se je član družine vrnil na Malo Loko. Meni ubiti človeka ni nič, naj bi med drugim večkrat omenjal Rom, ki je trenutno za zapahi. Krajani so imeli po drugo leto mir, zdaj pa je odjeknila informacija, da ne bi v stavbo, kjer so tri lastniška in eno socialno stanovanje, naselili članici te romske družine z otrokoma. Krajani temu odločno nasprotujejo. Ja, bojimo se, da se bo zgodil drugi Ambrus, ali pa še hoj. Ker ljudje so pripravljeni na proteste. Proteste tako, tudi če jih nastanijo, jih bomo mi selili. Pa se zavedamo, da bo to nasilje. Se zavedamo, ampak tako ne moremo živeti. Da gre za težavno družino, se zaveda tudi župan Alojzij Kastelic. To je družina, ki je grozila vsem okol. Tudi, prav, enkrat so posredovali, pa je tudi specialci. Tako da je, bom rekel, neprilagojena družina. Kastelic o naselitvi Romov na Mali Loki govori kot o eni izmed možnosti, a dejstvo je, da to stanovanje ta čas urejajo. Dokončno rešitev naj bi sicer našli do septembra, pri tem pa upajo na pomoč države. V občinah Novo mesto, Mirna Peč, Dolenske Toplice, Šmareške Toplice in Škocjan bodo občani plačevali višje cene komunalnih storitev kot doslej. Tako so odločili občinski svetniki. A ne gre za povišanje lastne cene, občine zmanjšujejo subvencije, ki jih za občane plačujejo iz proračuna. V Žužemberku, Straži in Šentjerneju, govorimo seveda o občinah, ki jih pokriva novomeška komunala, pa cene ostajajo nespremenjene. Javna podjetja pripravijo elaborate za vse gospodarske javne službe na podlagi metodologije o oblikovanju cen, ki jo predpisuje država. Dokument posredujejo občinam, občinski sveti pa potem ta predlog potrdijo ali zavrnejo. To pomeni, da tiste občine, kjer prodajna cena, torej to, kar občani plačujemo, ne pokriva oziroma ni enaka lastni ceni, dejanskim stroškom, je ta razlika subvencija občine iz proračuna. V novomeški in šentjernejski občini občani vsaj na področju vodooskrbe že plačujejo lastno ceno, drugje pa to še vedno delno subvencionirajo občine. V občinah Mirna Peč, Dolenske Toplice, Šmareške Toplice in Škocjan so se torej odločili za znižanje subvencije iz proračuna, novomeška občina pa je znižala ceno omrežnine na vodooskrbi in jo povišala na čiščenju odpadnih voda. Kar pomeni neko gospodinstvo, ki ima vse storitve, se položnica to spremembo ne bo spremenila nič. Nekdo, recimo, ki nima javne kanalizacije, pa bo položnica manjša za 0,5 evra na mesec. V ostalih občinah pa je dvig nekje 3 do 5 evrov mesečno na položnico. Odvisno od porabe vode in storitev, ki jih gospodinstvo ima. Država sicer ne predpisuje roka, dokdaj bodo občine še lahko plačevale del storitev za občane, subvencije niso dovoljene le za profitne dejavnosti. A s časoma bo celotno ceno moral plačevati uporabnik, zagotavlja Klemenčič. Zdaj tiste občine, ki to spremembo recimo naredijo vsako leto, bo seveda v tem primeru ta skok takrat bistveno manjši in lažji, kot pa v občinah, kjer so te subvencije velike, seveda potem posledično skok za občane večji. Ključno pa je to, da bi bilo smiselno omrežnino, ki jo komunala plačuje občinam, vlagati v obnovo omrežja. Torej več občina subvencionira, manj denarja je za obnovo, razloži Klemenčič. Kaj pa bosta glede oskrbe in tudi glede cen prinesla projekta hidravlične izboljšave Dolenjskega vodovoda in Suhokranski vodovod, za katera bodo, kot kaže, kmalu le dobili odločbo in bodo lahko začeli graditi? Da bomo s temi projekti prišli do bistveno kvalitetnejše oskrbe s pitno vodo. Investicija v cevovode pomeni
boljšo skrbo prebivalstva, torej manj vodovodnih okvar in s tem tudi vodnih izgub. A nova naložba ne bo prinesla cenejših storitev, kot bi morda logično pomislili, nove cevi bodo vredne več, zato se bodo cene omrežnin dvignile. Ne moremo si predstavljati, da bi na račun urgentnega centra v Brežicah izgubili terenskega zdravnika, se je na nov pravilnik o nujni medicinski pomoči odzval župan Ivan Molan. Občina je skupaj z zdravstvenim domom in bolnišnico pripravila pripombe na pravilnik, ki jih je potrdil občinski svet. Pravilnik, ki naj bi bil sprejet prihodnji mesec, Brežicam ukinja terenskega zdravnika in predvidi, da bo en zdravnik za Krško, Kostanjeviško in Brežiško občino, to je za teren in za urgenco in ta bo lociran v Krškem. Izpad naj bi pokrival družinski zdravnik ob redni ambulanti, česar Brežičani ne sprejemajo. Naše mnenje je, da bi to pokrival zdravnik poseben, ki bi se pravi bil zadolžen samo za teren teh treh občin. Civilna pobuda je za ta zahtevek med občani Brežic v 20 dneh zbrala 7700 podpisov. Treba je vztrajati v zahtevah, pravi zdravnica. In moramo trdno vztrajati za tem in stati za tem, tako kot smo morali vztrajati za tem, da smo ohranili porodnišnico in bolnišnico, tako je treba vztrajati na tem, da bo naš urgentni center v pravem pomenu besede. To pomeni funkcionalen, da bo imel zdravnika za teren in zdravnike za notri. Občinski svet je obravnaval tudi polletno realizacijo proračuna, župan pa je pojasnil, kaj za prihodkovno stran pomeni vladni ukrep o povprečnini v višini 519 evrov. Lani se je ta s 536 evrov znižala na 525 z obljubo o znižanju stroškov občinam, kar pa se ni zgodilo. Treba pa povedati, da izračuna povprečnina, ki bi morala biti za občine, da bi lahko normalno delovali, bi bila 636 evrov na prebivalca, kar pomeni, da bi občina Brežice v tem primeru morala dobiti približno 2 milijona pa pol več sredstev, kot je zdaj dobi, da bi lahko normalno zagotavljala tako vse tiste nujne stvari, kot tudi investicije. Na zadovoljstvo posavskih občin vlada ni uresničila grožnje o znižanju jedrske rente in uveljavi ostaja skupni znesek dobrih 11 milijonov evrov. A bo Brežiška občina dobila manj od prvotnega sklepa. To pa na račun Sevniške občine, ki je pod ministrovanjem Andreja Vizjaka rento izgubila in se jo po letih pogajanj zdaj v precej nižjem znesku vrača. Brežičani so doslej dobivali 2,2 milijona, po novem naj bi 1 950 tisoč evrov. To je, sigurno smo požalostni, kajti imamo ponovno manj sredstev in seveda to se ponovno bo poznalo na kvaliteti življenja občanov. Skromnejši dotok državnih sredstev bodo skušali obogatiti z evropskimi. Oblikovali so nov oddelek za investicije, občinsko premoženje in javna naročila, van pa razporedili tiste uslužbence, ki so že do sedaj uspešno prijavljali projekte na razpise. Letos mineva 800 let od prve omembe Dolenjskih Toplic v pisnih virih in v tem duhu je minila tudi slavnostna seja občinskega sveta, na kateri so podelili najvišje občinsko priznanje, grb občine Dolenjske Toplice. Župan pa je z zahvalami izpostavil še 5 posameznikov, ki so se dokazali z delom in dosežki. Praznovanju se je pridružil tudi predsednik republike Borut Pahor. Grb občine Dolenjske Toplice je župan za izjemno delo za skupnost, naj si bo v materialnem, delovnem ali družabnem smislu izročil Jožetu in Mileni Fabijan, po domače Rošlovima. To nagrado jaz se nisem troštil, sploh ne. Ampak pomenem tudi, da bomo zdaj še bolj aktivni, bomo še bolj se udeležili vseh stvari, kar bomo moč. Zakonca sta letos praznovala 50 let skupnega življenja in sta drug drugemu vedno stala ob strani. Zmeri en drugem pomagala, kar je mož že žela, ne. Jaz se zdaj le zahvalujem vsem, ki nas imajo radi in nas spoštujejo. Župan je podelil še 5 zahval Danielu Krivcu za vestno delo na občini, policistom Andreju Millerju in Janu Zavodniku za hrabro ukrepanje in preprečitev družinske tragedije, Dušanu Gorencu ob 120. darovanju krvi in Dragici Bobnar za dolgoletno delo v vrtcu. Sicer pa je minulo leto v občini minilo predvsem v znamenju gradnje prve faze suhokranskega vodovoda, ki je stala 400 tisočakov. In postavili tudi temelj za bodoči
oziroma nastajajoči suhokranski vodovod, ki pa bo zelo velik projekt, največji, najdražji, kar jih je bo doslej v občini Dolenjske Toplice. 6 milijonov evrov bo stal, od tega približno milijon bo šlo iz občinskega proračuna, v naslednjih 4 letih ostalo bo dala država in pa Evropa. Slavno prihodnost je občini napovedal predsednik države, ki je izpostavil, da so župani in občinski sveti v času krize uspešno prevzeli levji delež odgovornosti za razvoj države, ko je ta kot institucija odpovedala. Župani, občinske svetnice in svetniki, ljudje v občinah, ste kljub izredno zahtevnim fiskalnim in drugim težavam našli za misli, modrost, zagon, podjetništvo, in tako v enem skrajno občutljivem času za razvoj naše mlade domovine pravzaprav opravili zrelostni izpit. Slovesnost ob 800-letnici so obogatili člani zasedbe Concilium Musicum Vin z glasbo Habsburškega dvora. Koncert je sodil v sklop festivala Sevik z Brežice, ob koncu pa sta župan in predsednik v vitrino rastoče knjige vložila monografijo Dolenjske Toplice v odsevu časa, Pahor pa se je upisal še v Zlato knjigo občine. V Žužemberku so včeraj ustanovili lokalno akcijsko skupino Stik, ki povezuje 4 občine – Dolenjske Toplice, Ivančno, Gorico, Trebnje in Žužemberk. Gre za območja, ki imajo veliko skupnega, zato je povezovanje lažje, so se strinjali predstavniki. Pobuda za ustanovitev skupine je prišla iz Ivančne Gorice, ko so se s predstavniki nekaterih občin sestali glede cestne infrastrukture. Pri pripravi te celostne prometne strategije bo zelo pomembno, kako bomo opredelili razloge, zakaj je bilo potrebno določene ceste posodobiti, obvoznice, urediti in tako naprej, in jih povezati s sebinskimi razlogi, kot so nova delovna mesta, kot so razvoj posameznih področij. In takrat se je porodila ideja, da bi pa morda formirali tudi skupen las. Njihovi pobudi so se odzvali v 3 občinah, ki so bile prej del lokalne akcijske skupine Dolenjska in Bela krajina. Manjšo skupino smo oblikovali na 4 občin, ki pomeni lahko, bom rekel, zelo atraktivno priložnost za prihodnost. Ne. Povezuje se celo vzhodna in zahodna kohezijska regija, ne, kar je posebnost. Prav gotovo je skupni projekt, ki bo obeleževal seveda poti od Ivančne preko Žužemberka, Dolenjskih Toplic in pa tudi Trebnje in na zadnje seveda tudi znamenitosti, ki so na tej poti ali po, seveda, po cesti ali po Krki ali po Temenici. Vsa 4 območja povezuje iz 3 skovan nov slogan. In sicer tam, kjer čas teče drugače, je v zelenem objemu prijetno domače. Za to območje naj bi bilo na voljo 1,8 milijona evrov, ki jih bo možno počrpati predvsem za mehke projekte. Jaz vidim tukaj predvsem možnosti na področju turizma, neke animacije, povezavi s Krko, s Kočevskim Rogom. V Lastik je poleg občin pristopilo več kot 100 društev, zavodov, podjetij in posameznikov. Nekateri, kot na primer Društvo za razvoj in oživitev Trebnjega, imajo projekte vezane na širšo regijo. Ja, mi srčno upamo, da ta pobuda, za katero se odločila in jo zgleda, da tudi realizirala ta skupina naših občin, bo omogočala skupaj sodelovanje še na celotnem teritoriju območja Dolenjske, pa tudi širše, in resnično računamo na to. Priložnosti v novi skupini vidijo tudi gasilci. In če bi mi določeno sredstvo dobili, še kot pomoč in pa sofinancira še ostale, pa bi lahko ustvarili en regijski center, ki ga zdaj država pravzaprav načrtuje v večjih krajih, tako da bi povezovali več občin skupaj. Za predsednika upravnega odbora je bil izvoljen Vlado Kostevc, organ upravljanja pa bo Center za izobraževanje in kulturo Trebnje, v katerem imajo številne izkušnje iz prejšnjega lasa. Za to novo perspektivo in pa za nov las pa seveda prevzemamo pravzaprav odgovorno nalogo koordinacije in upamo, da nam bojo pač vse te izkušnje, prepričani smo, da nam bojo izkušnje tudi iz drugih področij, projektnih področij pri tem pomagale. Za namene koordinacije se obetajo tudi nova delovna mesta.
Vse do konca avgusta bo v občini Šmarješke Toplice potekala javna razgrnitev ta čas strateško najpomembnejšega razvojnega dokumenta občinskega podrobnega prostorskega načrta za območje v dolenjem Kronove. Tam naj bi v prihodnjih letih zrasla nova turistično-storitvena gospodarska cona, ki bo, kot zatrjujejo občinski upravi, tudi zaradi izjemne lege v neposredni bližini avtoceste omogočala razvoj številnih storitvenih dejavnosti in nova delovna mesta. Priprava občinskega podrobnega prostorskega načrta, ta je potekala od januarja 2013, pomeni prvi konkreten korak na poti do uresničitve turistično-storitvene gospodarske cone v dolenjem Kronovem. Tukaj bomo na 10 hektarjev površin omogočili parkirišča za naše tovornjakarje, logistični center za največje podjetje v občini. Vsem domačim obrtnikom in podjetnikom bomo dali možnost za njihovo delovanje. Tako na področju gostinstva kot številnih drugih storitvenih dejavnosti, dodaja županja. Potrebujemo bencinsko črpalko, mehanično delavnico, avtopralnico, vulkanizerstvo, prostor bo tudi za motel, uredili bomo počivališče za avtodome in vse tiste dejavnosti, ki jih kraj potrebuje zaradi ljudi, kakor tudi zaradi turistov. Torej, te coni so organizirane relativno težko združljive dejavnosti. Ne? Vendar smo z ustreznim profiliranim programom in z ustrezno prostorsko organizacijo, mislim, da uspeli zagotoviti ustrezno sobivanje teh dejavnosti. Občina namerava v turistično-storitveni gospodarski coni Dolenje Kronovo hkrati urediti še zbirno-reciklažni center. Da, ta lokacija, kot rečeno, je zelo posrečena iz dveh vidikov. Na eni strani na direktnem izvozu iz avtoceste, na drugi strani pa ob stopu, samem stopu na nek način na vratih v občino samo. Ne? Tako da v tem smislu je urbanistično idealna lega, ne? In to bo zagotovo lahko zelo dobra pridobitev za občino na zelo različnih, na več ravneh. Zanimanje domačih podjetnikov in obrtnikov je po besedah županje že sedaj izjemno veliko, saj so nekateri zemljišča v bodoči coni že kupili. Sprejetju OPPN-ja na občinskem svetu, to naj bi se zgodilo predvidoma jeseni, bosta sledili komasacija zemljišč in izgradnja vse potrebne komunalne infrastrukture. In nekako jaz predvidevam, če ne bo kakšnih večjih zapletov naprej, da v roku 2 let, da bi v coni že morali delovati prvi podjetniki. Komunalno opremljanje cone naj bi po ocenah občinske uprave stalo dober 1 milijon evrov. V novi finančni perspektivi 2014-2020 ni namenjenih sredstev za komunalno opremljenih industrijskih con, tako da bo pač občina v sodelovanju z bodočimi investitorji uredila to komunalno infrastrukturo v tej coni. Morebitne pobude in pripombe na načrtovano ureditev poslovne cone v Dolenjem Kronovem lahko občani in druga zainteresirana javnost podajo do konca avgusta. Če ste se v teh dneh gibali v okolici Želebeja v Metliški občini, ste morda naleteli na mavrične bojevnike. Gre za otroke, ki se že tretje leto udeležujejo tabora ob reki Kolpi, pripravljajo pa ga v novomeškem društvu Eternija. Tabor je prvenstveno namenjen otrokom, ki imajo motnjo pomankanja pozornosti ali druge vedenske težave. Njihov skupni imenovalec pa je... Otroci so izjemni, nosijo v sebi izjemen potencial. Mnogo njih, kakor mi opažamo, hodi po res skrajnih mejah genialnosti, za katere se pa bojimo, da z nepravilno usmeritvijo znajo nam nekako pobegniti. Tabora se v dveh skupinah v 2 tednih udeležuje približno 130 otrok, mentorjev in drugih gostov, ki so vse skozi v stiku z naravo. Zelo mi je všeč in vsako čer skodra za kormogan. Plezamo, pol s puško plezamo, z lokom strelamo, igramo nogomet. Pa spimo. Ko spimo, tam če se kdo joka, jih mentori pomirijo, da lahko zaspijo. Z mentori se družijo v delavnicah, skupaj izdelujejo splav, osvajajo pa tudi druge veščine, kot je denimo ravnanje z nožem. Z nožem moramo delati previdno, saj se lahko hitro porežemo. Z nožem moramo rezati ravne linije, na stran. V trenutkih, ko je najbolj vroče, ohladitev poiščejo v Kolpi. Kakšna je Kolpa? V redu, tako toplo hladna.
Kako pogosto se pa kopate? Dvakrat na dan ali trikrat. Otroci prihajajo z vseh koncev Slovenije. Letošnjemu taboru so se kot mentori priključili tudi posamezniki, ki delujejo na področju mladinskega dela. Poskusili smo z raznimi kombinacijami, poskušamo nekih strokovnih prijemov, ki obstajajo, ampak smo ugotovili, da dejansko je to, da se otroku posvetiš in da se mu v bistvu približaš, to je tisto nujno, kar je potrebno za tisti prvi korak. V taboru ugotavljajo, da otroci potrebujejo vzornike in prijatelje, nekoga, ki jih razume. Ko otroku nekaj poveš, recimo eno zgodbo, pa se potem tako v glavi vprašaš, kaj pravi mama, ja, pa se v šoli nič ne posluša, pa nič ne zapomne, kar prebere, nič ne vene. Tukaj pa recimo takole po petih dneh zrecitira zgodbo v takšne detalje, do stavka in besedice. Mavrični bojevniki so hvaležni za tako izkušnjo bivanja v naravi. Zahvaljujem se vsem mentorjem in otrokom, zastavi, ki nas je predstavljala, šotvorom, ki nam je držala streho nad glavo, ogen, ki nas je grel. In če jih od vseh dejavnosti premaga utrujenost, si lahko odpočijejo v zavetju krošen v viseči mreži.